Toyota Yaris Cross je postala slovenski avto leta 2022 v prostorih brežiške tovarne podjetja TPV Automotive. Govorimo o visokotehnološkem slovenskem podjetju, razvojnem dobavitelju, velikim avtomobilskim znamkam. Spoznajmo jih. Se pravi, če prav razumem, vi ne dobite samo načrta, kaj morate narediti in potem to naredite? Ne, ne. To je v bistvu, mi temu rečemo, če bi dobil samo načrt, build to print, se pravi, po nekih usmeritvah nekaj izdelano. Mi smo danes v tej fazi, kjer skupaj ali dobimo vprašanje s strani proizvajalcev vozil, v bistvu imamo takšen problem, imate rešitev za nas in v bistvu od skice na papirju do končnega izdelka celoten razvoj izdelamo sami za podjetje. Kaj ste recimo kakšne rešitve ponudili avtomobilski industriji? Izdelujemo predvsem izdelke, ki vplivajo na varnost samega vozila, dinamiko, vožnje vozila, pozitivno vplivajo tudi na okolje, zeleno trajnost ter normalno tudi na področje elektrifikacije. In naši izdelki so vsi skriti v avtomobilu, mi jih ne moremo videti v bistvu, ampak to pomeni, da nimajo tega estetskega vpliva, ampak vplivajo na tiste bistvene stvari, ki jih v bistvu na koncu tudi sam uporabnik vozila občuti. En primer mi dajte. Največji izdelek, nosilec baterije za XC40 rechargeable, popolni razvoj znotraj podjetja in danes produkcija tudi na tej lokaciji. In tukaj se kaže vaša ekspertiza kje? Ekspertiza se kaže v večjih elementih. Se pravi, trajnost samega izdelka, performance pri crash testih, vpliv in razporeditev teže, ki posledično vpliva na vozno dinamiko, ter na koncu skupna teža izdelka, da zagotovi vse te komponente, se pravi varnost, vozno dinamiko in da na koncu zmanjšamo celotno težo avtomobila, s katero pozitivno vplivamo na vplive na okolje. Konkretno na tem primeru, kje se vidi v bistvu vaše znanje? Na samem izdelku lahko vidimo naše znanje ali pa interni know-how, predvsem na področju varilnih operacij, kjer uporabimo tudi nove procese z friction welding, se pravi varjenje z gnetenjem, pol tudi mikmak welding elementi, kot so naprimer tukaj. Zadnje strani je friction welding, se pravi, to je neka ekspertiza, kjer napredujemo in s klasičnim varjenjem v bistvu zagotavljamo tudi samo tesnost izdelka. Ker zaradi požarne varnosti pri električnih vozilih ta tesnost je na zelo, zelo visokem nivoju zahtevna. Mi staknemo dva materiala in pod vplivom močne sile, hitrosti varjenja, trenja, ki ustvarja, v bistvu počas topi skoraj material, ne? In ga začne spajati, ker klasičen, v bistvu nanos varilne žice ali pa klasično varjenje v bistvu stopi material, ampak ni, ne bom rekel, vodoodporno, ampak ne zagotavlja tiste tesnosti, ki ga tole zagotavlja. In to tudi manj materiala v bistvu da. Ja, manj materiala, proces v bistvu ni toliko potrošen, ni varilnega plina, v bistvu je tudi hitrejši, ampak je pa spet tisto, kaj izdelek mora imeti, ne? Ker s takim procesom tisti izdelek je nemogoče narediti, ne? Ker je jeklo, ne? Aluminij pa je mehkejši, je to veliko bolj uporabno. Se pravi, tole je v bistvu je, tole ni v bistvu, ne, tole gnetenje, ne? To je navadna žica, ne? Se pravi, tole pa je. Naprimer, nekdo, če bi pogledal, sploh ne bi vedel, da je v bistvu to zvarjeno. Ne? Ja. Tehnologija varjenja z gnetenjem je zelo nova, ne? In tukaj imamo mi interno zelo močan know-how, pač tehnološko znanje in tukaj prehitevamo konkurente. Ampak ja, mi se vsi zavedamo, da nove tehnologije, ko prihajajo, v bistvu se tudi množično začnejo uporabljati med vsemi podjetji. Ne? Tukaj v bistvu pa mi res vplivamo ogromno z nekim povezovanjem z fakultetami, strojno elektrofakulteto, z razvojnimi centri, kjer že v nekih začetnih fazah razvoja nove opreme ali pa procesov
za sestavo takšnih komponent sodelujemo, izvajamo teste, prototipne faze, vse znotraj podjetja. Se pravi, da ko neka oprema ali pa proces ali pa izdelki ali pa materiali pridejo na trg, mi smo že pripravljeni za njihovo uporabo. Ne? To ste omenili fakultete, pa to, se pravi, v praksi kako to poteka? V praksi poteka to preprosto. Ne? V bistvu, tukaj se povezujemo z katedrami na univerzah ali fakultetah. V univerzo v Ljubljani? Ljubljana, tudi Maribor, v bistvu baziramo tudi počasi tudi povezave, gradimo z Zagrebom, Gradcom. Je pa v praksi preprosto, v bistvu mi moramo znanje ali pa v bistvu neke aktivnosti povezovati z fakultetami. Se pravi, če imamo mi problem, katere za nas teoretično ne rešljiv, v bistvu se povežemo, damo izziv na katedro, na fakulteto za strojništvo, na primer, kjer nam pomagajo, da razvijajo določene komponente izdelka ali da nam dajo usmeritve, ki so podkrepljene z nekim akademskim znanjem. Kaj pa v bistvu inovacije? Inovacije, v bistvu vsi izdelki tukaj, ki jih lahko vidimo, so plod ali pa posledica neke inovacijske kulture znotraj podjetja. Pa ne bom rekel, da je to pomembno samo za nas kot podjetje, inovativnost, ampak pomembna je za okolico, kjer se nahajamo. In tukaj v bistvu imamo to usmeritev zelo močno. In pred parimi leti smo ustanovili svojo lastno platformo za inovativnost, se pravi TPV Innovation Station, kjer povezujemo vse ideje, se pravi naše probleme, ideje na fakultetah, univerzah, raziskovalnih centrih, startupih, posameznih inovatorjev in tako. In s tem v bistvu rešujemo tiste mečkane probleme, ki nas pripeljejo do idealnega produkta ali pa do idealne uporabe določenih tehnologij ali materialov v neko celoto, kot je pol na koncu tale nosive trote. Sam zdaj ne zastopam čisto točno. Se pravi, vi pa s fakultetami sodelujete na drugačen način? V bistvu sodelujemo kot partneri, sodelujemo pa tudi s študenti, da odpiramo izzive prek inovativne platforme, ki v bistvu mi damo izziv, na primer, kako zmanjšati pri določeni komponenti, ki mora zdržati take pa take sile, težo za 30% za uporabo določenih materialov. Ne? In ta izziv je obešen gor na platformi, kjer v bistvu se lahko vsi prijavljajo in dajejo svoje ideje. In s tem spodbujamo in povezave med, se pravi, med študenti, fakultetami, tudi start-upe smo že imeli v podjetju, ki so imeli določene tehnološke rešitve. Se pravi, čeprav razumem v konkretnem primeru, recimo potem predloge padajo, ali bi bila ta del iz plastika, ali bi bil iz magnezija, če nekoli. Mi damo tako grobe okvire, kot na primer nam dajo proizvajalci vozil. Oni približno vejo, kaj hočejo, kakšna mora biti tista osnovna teža, kakšne so sile, kaj vpliva, to nam dajo tist osnovni gabarit. In tukaj bo zelo odvisno polo od podjetja, pa znanja znotraj podjetja, kako v bistvu optimalno vse te pogoje postavi v eno celoto, ki polo v bistvu paše in ustreza popolnoma. Kako pa je tukaj na tem področju z avtorskimi pravicami pa s honorari? Tukaj v področju na inovativnosti v bistvu vsak predlog, ki pride v življenje ali pa saj v TRL fazo, se pravi tehnološko fazo razvoja 6, kjer mi lahko naredimo nek uporaben prototip, ki je potencial za trženje. V bistvu ga obdelujemo vsako idejo posamečno in se uskladimo tudi z avtorjem glede honorarjev, patentov in tako naprej. Se pravi, v primeru patenta to pomeni, da dobi v bistvu pravice za... Tukaj je čisto v bistvu vsak posamezen izdelek, če se izkaže, da je potencial na trgu, ker kaj je ključen problem pri določenih posameznih, pa tudi pri fakultetah. Ne? Fakultete nimajo močna jedra, teoretično se hitro spelje. Ko treba pa v bistvu izdelek zvaliderati v nekem industrijskem okolju, ga prototipirati, ga narediti in potem na koncu tudi sproba tehnološko ali sploh možno ga narediti, tukaj v bistvu jim pa mi pomagamo, ne? Ker tukaj je tista stopnja, kjer v bistvu neka akademska sfera se konča in se nadaljuje sama industrija. In s tem na nek način tudi vračate družbi. Tako, tako.
To je od BMW-ja, ne? Tako, ja. Zdaj, oni so v bistvu kakšne gabarite vam dali, v bistvu, ko so povezovali v bistvu, se z vami? Tukaj gre za geometrijo v bistvu. Tako, tukaj gre, geometrija je en del od zahtev. Se pravi, izdelek mora nekako ustrezno se umestiti v samo vozilo, ustrezno biti geometrijsko oblikovano. To je eno področje. Drugo področje je, kaj je če dalje bolj pomembno, sama teža izdelka. Tretje pa sama trdnostna komponenta izdelka, da pozitivno vpliva na dinamiko vožnje. In zdaj na tem primeru v bistvu, oni so vam dali kaj mere, v bistvu, koliko imajo prostora pri kolesih? Oni so nam dali okolico, kjer mi z virtualnimi analizami in v virtualnem razvoju v bistvu probamo razviti izdelek, ki ustreza temu. Po drugi strani so nam dali pa tudi zahteve, kateri so ključni elementi, naprimer na samem kosu ali produktu, tukaj je eno od ključnih elementov, koliko mora zdržati, kakšne vplive zunanje ali znotraj vozila mora zdržati, da ne podremo po eni strani vozne dinamike, po drugi strani pa da ne povečamo težo od samega izdelka. In tukaj v bistvu je kakšna stvar, v bistvu, ki je res posebna za izpostaviti? Pa jaz ne bi v bistvu neke posamezne stvari izpostavil. Celotna posebnost je sam izdelek. Ne? Celotna oblika. Tako, celotna, ki je prebojen, je čisto novi, v bistvu nekako poseben produkt tudi za BMW. Se nahaja v cirka 40% vozil portfela BMW. In je pač ključna prednost je to, da z znižanjem teže samega izdelka smo ogromno povečali ali izboljšali vozno dinamiko vozila. V primerjavi z prejšnjimi izdelki, koliko je ta izdelek lažji? Med 12-20%, ker BMW v preteklosti je imel za določene modele svoje produkte, ampak s platformno usmeritvijo, se pravi, vsi večinoma teh proizvajalcev se usmerja v platforme, iščejo en produkt, ki bo optimalen za v bistvu večjo serijo ali pa portfel. Tako, tako za eno prostorce, terence, kot tako, za manjše avtomobile, na primer Minje. Lepa hvala. Pogovor smo seveda posneli med pripravo glasovanja za izbor slovenski avto leta 2022. Če se tega finala še niste ogledali, je zdaj verjetno pravi čas za to. Sal 2022 naj bo torej vaš naslednji klik.